Pozdravljeni, moje ime je Tomaž Gorec. Dobrodošli na mojem YouTube kanalu. Veste, kaj sem se odločil? Odločil sem se, da v primeru, da v roku enega meseca moj YouTube kanal dobi 10.000 sledilcev, se pravi, da pridem do 10.000 sledilcev, se bom pobril po glavi na nulo. Se pravi, čisto celo glavo pobrijem. Zdaj, če sem to obljubil, bom tudi naredil. Zato sem tudi naredil to, bi rekel, nekakšno javno za obljubo, ker če javno nekaj rečeš, da boš naredil, potem moraš narediti, sicer izpadeš mal budala, tega pa jaz nočem, tako da to bom sigurno naredil, če pridem do 10.000 sledilcev. Tako da, če me hočete videti, kakšen sem obrit po glavi, se naročite na moj YouTube kanal, da tako hitrejš pridemo do 10.000 sledilcev. Zdaj, svojo frizerko bom tudi probal prepričati, da bi to, kar me bo pobrila, da bi to posnel in potem objavil na YouTube. Zdaj, če pa mogoče tole gleda kakšen drug frizer ali frizerka, ki bi bila pripravljena to narediti, da me pobrije in da to tudi posnamemo in potem objavimo na YouTube, pa tudi vabljena, da se mi jav, pa se bomo dogovorili. Tako da, zdaj, če vam je ta moja ideja všeč, lajkajte, če vam ni všeč, dislajkajte, napišite kakšen komentar, kaj si o tem mislite. Če me pa hočete videti obritega čez en mesec, se pa naročite na moj YouTube kanal, to storite tako, da kliknete tisti rdeč gumb, kjer piše naroči in potem kliknete še zvonček in to je to. Če pridemo do 10.000, se pobrijem. Tako da, to bi bilo za danes vse. Lepo se mejte in se vidimo, slišimo v kratkem. Adijo.